V podporo ljudem s cerebralno paralizo bodo nocoj v več slovenskih mestih zgradbe zasijale v zeleni barvi. V Mariboru bosta zelena obarvana grad in fontana na glavnem trgu, tam pa bo tudi društvo Sonček Maribor, ki že skoraj 40 let skrbi za osebe s cerebralno paralizo. Z nami pa je zdaj predsednica društva Lidija Šestak-Zorič. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni. Agnes Kojcen, svetel primer tega, da beseda nemogoče ne obstaja tudi v tem primeru, ampak koliko ljudi ima realne možnosti za takšno življenje? Mogoče zdaj nekako vidimo luč na koncu tunela, se stvari spreminjajo. Nekaj časa nazaj je to skoraj bilo nemogoče. V smislu, da Agnes ne bi uspela, če ne bi imela pomoči. Se pravi, pomoč, da je lahko študirala na fakulteti, je potrebovala osebno asistenco, se pravi nekoga, ki je pomagal fizično, pa tudi je potrebovala nekako razumevanje fakultete, ki jo je tudi sprijela, ker to je velikokrat problem, grajeno okolje, se pravi, nje kot državljanki so bile onemogočene te pravice. Danes se zakonodaja spreminja, imamo zakon o osebni asistenci, prav ta zakon, za katerega se pogosto reče, da je pravi civilizacijski korak naprej, ne bi omogočil ljudem, da se vključujejo. To je pač en korak, en del. Ampak, če se vrneva recimo na začetek te izobraževalne poti oziroma k vzgoji še, ali se prve prepreke začnejo že pri vstopu v vrtec, v osnovne šole. Kako je s tem, oziroma kje vi vidite tukaj možnosti, da je boljše, kot je sedaj, da bi bilo bolje urejeno? Da bi se zavedali, da ti ljudje obstajajo, da potrebujejo storitve, da potrebujejo ustrezno grajeno okolje, bi morali tudi vedeti, da ti ljudje obstajajo. Nekakor so in živijo še vedno v paralelnem svetu. Se pravi, od malega gredo v posebne vrtce, posebne šole in tudi na koncu so v inštitucijah in jih dejansko ni. In se pravi, če nekdo ne hodi v redno šolo, nima priložnosti, da bi se izobraževal, se pravi, da je tudi njegova kvaliteta življenja veliko slabša. In to morda v tujini? V tujini je to že drugače? V tujini, temu se reče tudi ena šola za vse. Ne? Se pravi, da hodijo vsi v isto šolo in to je pomembno. Ne? To ne pomeni zdaj, da so v razredu težko intelektualno ovirani, ampak so v istem okolju. Se pravi, to je treba enkrat dojeti, zakaj v bistvu gre. Gre se za inkluzivno okolje, gre se za vključevalno okolje, ki bomo vsi sprejeti. Se pravi, en del državljanov ni bil sprejet, ne? In se ga je na nek način izločil na rob družbe. Veliko govorimo o tej inkluziji, ampak včasih imamo občutek, da ko enkrat za drugačne ljudi nekdo poskrbi, nekatera ena ustanova, inštitucija, da potem kot družba pozabimo na njih. Ja, očitno tako, kot se prej omenila, enostavno so inštitucije, ki mogoče je tudi tako mnenje, da je to najboljše za njih, ampak ni. Ta način življenja, se pravi, ki je odrinjen od družbe in nimajo možnosti, da bi tako kot vsi ostali odločali, kje, s kom in kako bodo živeli. Agnes je sicer dejala, da si želi samostojno živeti. Kakšne možnosti imajo osebe z ovirami, tudi s cerebralno paralizo, zakaj takšnega pri nas? Možnosti naj bi jih bilo vedno več. Zdaj je tudi sprejeta zakon o socialnem vključevanju, ki je eno samo ogrodje. Vsebina naj bi bila veliko širša in naj bi tudi omogočal podporno bivanje. Mi potrebujemo kar še dosti znanja in vlaganje v razvoj in v kadre, da bomo lahko ta celotni sistem spostavili. Se pravi, to je en proces, ki bo nekaj časa trajal, ampak seveda predvideva to, da bodo vsi vključeni in absolutno Agnes. Ona bo potrebovala nekaj podpore, da bo lahko zaživela za sebe. Zdaj en del je narejen, ima osebno asistenco, ima pomoč, fizično pomoč, ki jo potrebuje. Mogoče še pa pri kakem odločanju, kasneje, če bi popolnoma zaživela samostojno za sebe, neodvisno od staršev. Mogoče nimamo zakona za govorništvo, ki je en zelo zanimiv zakon, ki bi ga lahko tudi imeli, ampak je tudi zelo pomemben, da bi zagovorniki bili tisti, ki bi zastopali interese, tisto, kar danes počnejo starši, enkrat, ko staršev ne bo. To je največji problem, enkrat, ko ne bodo starši mogli pomagati, takrat bi nekdo oziroma ta celotni ta sistem moral nuditi podporo
Agnes, da živi za sebe in to je ključno. Veliko ljudi zdaj s težavami živi v institucijah, različnih institucijah, tiste, ki ne morejo živeti v domačem okolju. Kakšno prihodnost oziroma kako vidite prihodnost na tem področju, področju bivanja izven inštitucij? Temu se lahko reče strokovno deinstitucionalizacija. To je zdaj proces, strokovni proces in aktualni proces, ki poteka po celotnem svetu. To pomeni zapiranje ustanov, pač navajo se tudi totalnih ustanov in omogočanje kvalitetnih storitev v skupnosti po meri uporabnikov. Recimo na kakšen način? Na ta način, da se nudijo stanovanjske enote manjšega obsega, pove se, da naj bi to bilo 3 do 4 stanovalci z določeno tisto podporo in pol naprej dnevni centri, ki bi omogočali na enem mestu za njih kvalitetno vključevanje v skupnost, kvalitetne storitve v smislu zaposlovanja, šolanja, pa tudi predvsem preživljanje prostega časa. Preživljanje prostega časa pa je nekaj, kar tudi ko v svetu marsikdo pove, tu smo pa uspeli, zaprli smo zavode, ni več velikih inštitucij, ampak to preživljanje prostega časa je še vedno težava. Točno to sem vas zdaj želela vprašati, torej lahko živijo, ampak če se ne potrudimo poskrbeti za njihovo družabno življenje, potem so spet sami in odrinjeni. Tako temu naj bi pripomoglo to, kot se nekaj, kvalitetne storitve v skupnosti. O tem se zdaj največ govori v teh strokovnih krogih oziroma inštitucije, evropske inštitucije nekako zahtevajo tudi od Slovenije, da ne bo, da poskrbi za deinstitucionalizacijo in za te kvalitetne storitve, se pravi možnost stanovanja in bivanja, tako kot vsi ostali. Kako daleč od tega smo oziroma kako blizu temu smo, kakšen je posluh, se sploh lahko s komerkoli že pogovarjate o tem, o teh korakih? Pogovarjamo se, ministrstvo ima oddelek za deinstitucionalizacijo, ne? To je že veliko. Ministrstvo za delo, družino in socialne zadeve dela na tem in se trudijo, tudi je vpliv Evropske unije, je vpliv teh inštitucij, tudi sem prebrala, da v nekaterih državah prav zahtevajo, da se zapirajo zavode, da so še bolj agresivni mogoče kot v Sloveniji. Za Slovenijo se tudi reče, da je najbolj institucionalizirana, eno od najbolj v Evropi. Se pravi, dejansko se še noben pravi od poročila zavod ni zaprl, ampak da še vedno delujejo na nek način, eni se preimenujejo, ampak ja, ta proces poteka pri nas mogoče malo kasneje, države skandinavske poročajo, da nimajo več velikih zavodov, ampak da je potrebno še. Želim si, da bi morda Maribor bil pa v tem primeru prvi, še to nam povejte, vse to samostojno življenje je seveda tudi v primeru Agnes odvisno od zaposlitve. Kakšen posluh imajo delodajalci? Zdaj, da bi prišlo do zaposlovanja ljudi, ki res imajo malo več ovir, zlasti intelektualnih, jaz ne poznam veliko primerov. Naša organizacija Zveza Sonček kot nevladna organizacija zaposluje ljudi s cerebralno paralizo, gibalno ovirane in tudi naše društvo zaposluje in prav smo delali na tem, da vidimo mi sami, kako je to in gre krasno in ta oseba in opravlja delo in odgovorno delo in se počuti, ima pa zelo slabe izkušnje pri drugih delodajalcih. Ampak mislim, da je potrebno to sodelovanje vseh deležnikov, se pravi in države in nevladnih organizacij, da bi pomagali podjetjem, da sprejmejo več ljudi, ki imajo takšne potrebe in mislim, da je to realno zelo, kar v svetu so primeri in spet gre za inkluzijsko okolje, ki želimo vsi biti sprejeti. Mislim, da tisti v podjetju se bo tudi dobro počutili in klima v same podjetju bo mogoče boljša, ker vedo, v kakšni družbi živijo, ki poskrbi za vse, mogoče pa kdaj, če bo potrebovali tudi za njih. In družba je močna, tako kot je močan njen najšibkejši člen, pravijo, ne? Pravijo, ja. Hvala vam za obisk in vse dobro. Najlepša hvala tudi vam.